izredno zgodovinsko zanimiv objekt se nahaja v istoimenski vasi na Slovenskem. Vstopite z nami v zgodovino, ki se je začela v 15. stoletju. Graščina, ki je predhodnik gradu, je bila zgrajena že leta 1428, ko jo je Friderik Skleka zapisal svoji ženi Marjeti. Leta 1443 jo je dobil v najem skupaj z vasjo ob njej. Grajski kompleks je bil obdan z obrambnim jarkom, ki je bil 5 metrov globok. Arheologi so znotraj jarka našli ostanke zidovja, živalskih kosti in keramike. V letu 1493 je bil dvor pozidan s strani priseljenega Jurija Koloniča, ki se je preselil sem iz Hrvaške. Kolonič je utrdil grad z obrambnim vodnim jarkom in 4 okroglimi stolpi, kar je kasneje služilo kot varovalo pred turškimi upadi in vojnami. Po dolgih letih lastništva so grad in posest prešli iz rok Koloničevih sinov v roke drugih lastnikov, vključno z grofi Herberstein, Knuenburg in Schönborn. Grad Slivnica je bil kasneje prenovljen in dograjen v razkošen neogotski dvorec. Dvorec je sestavljen iz 4 nadstropnih traktov s 4 stolpiči na vogalih, ki obkrožajo pravokotno dvorišče. Prvi severovzhodni stolp je precej višji od ostalih in ima konzolni balkon ter razgledno teraso na vrhu. 2 stolpa pa segata do kapi, ki jo presegata s svojo krono. Na južni strani dvorca stoji neogotska kapela, ki jo je posvetil škof Anton Martin Slomšek. Notranjščina stavbe sledi neogotskemu slogu, gospodska soba pa ima rezljane neogotske stenske obloge in bogato profiliran portal s sočasnimi vratnicami. Danes je grad Slivnica v lasti Ministrstva za šolstvo in šport, medtem ko je nekoč v njem deloval vzgojni zavod. Grad se ponaša z izjemno zgodovinsko in arhitekturno dediščino, ki priča o bogati in raznoliki preteklosti gradu ter njegovega pomena v zgodovini regije. Obiščite grad Slivnica in se prepustite njegovi zgodovinski atmosferi.